Naredili smo reakcijo na Farming 2023, torej trailer. To je pa gameplay trailer, torej dejansko, ko se bo dal delati v farmingu, no, torej imamo živali, vidimo celo mrežo živali, 100 plus dejanskih mašinerij, torej vidimo tudi tule starega John Deerja, naprimer, ne, torej bo kombinacija vsega malo več. Dve velike mape, prvič, da imamo dejansko dve mape na telefonu, ne, kar bo zelo zanimivo zagledati. 14 novih kropcev, torej pridelku, ne, videli smo ten grozdje, tako da ugibam, da olive tudi. First person view, glavnim, ni da ni. Insane bo združen, vse skupi. Jaz moram reči, tako mi čakam, produkcijske linije imamo, joo! To mi je bilo ful všeč, ono zeleno. Tam je ful dobro bil, ne. Gozdarstvo imamo, tako da, ej, jaz ko mi čakam, no, resno.